Letošnje jesenske počitnice je ponedeljek 29. oktobra v Mladinskem centru Dravinjske doline v Slovenskih Konjicah v okviru jesenske šole kreativnosti minil zelo ustvarjalno in v spoznavanju novih dejavnosti. S svojimi aktivnostmi in lovom na lisice se je predstavil Radio Klub Konjice. Gospod Jože Onič in Zdravko Ivačič sta zbranim mladim udeležencem skušala na različne načine približati pestro dogajanje v radioamaterskih vodah. Potekale so tudi različne jesenske spletnostne delavnice. Varovance Lambrechtovega doma so razveselili z njihovim aktivnim obiskom. Skupaj z njimi so izdelovali zanimive uporabne posodice za bonbone v obliki in v barvah pisanega jesenskega listja. Drugi dan, v torek 30. oktobra, je potekal medkulturno. Mladi so del dopoldneva preživeli športno aktivno v športni dvorani Slovenske Konjice. Evropska prostovoljka Liga Zvirbole iz Latvije je vodila delavnico joge. Nato pa je razgibal še Carles Plata iz Španije, ki je udeležence navdušil z atraktivnimi športnimi igrami. Oba evropska prostovoljca v Mladinskem centru Dravinjske doline gostujeta v sklopu programa Mladi v akciji, ki ga financira Evropska komisija. Otroci so se v prostorih MCDD-ja tudi prvič seznanili z namenom in izdelavo mandale. Pri risanju mandal je zanimivo to, da se v prostoru ustvari umirjeno in sproščeno vzdušje. Otroci so bili smiselno zaposleni glede na vsebinski pomen. Na igriv in fantazijski način se spodbujajo otrokove različne motorične sposobnosti, saj številno ponavljanje krožnih likov ustvari delovni ritem, ki sprosti in osvobodi veliko pozitivnega v njegovi notranjosti. Mnogokrat se prebujajo najlepša čustva, kot so resnica, ljubezen, sočutje, lepota in dobrota, vrednote, ki so priznane v vseh kulturah na svetu. V sklopu gledališko-fotografske delavnice, katere rezultat je bil sadni strip, so se spoznavali prvine in značilnosti čustev ter pomena neverbalne komunikacije. V fotografskem delu delavnice je z nasveti pomagal Aleš Jelenko, član Društva likovnikov in fotografov Slovenske Konjice. Pri izvedbi jesenske šole kreativnosti je vseskozi pomagalo tudi 7 lokalnih prostovoljk.